Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni, gledate oddajo Iz oči v oči. V studiu pa nocoj pozdravljam slovensko estradnico in novopečeno pisateljico Katarino Benček. Katarina, lepo pozdravljena. Pozdravljena, Marjanca. Midve sta se odločili, da se bova kar tikali, a ne? Držim. Zato bi te za začetek prosila, predstavi se našim gledalkam in gledalcem, kdo si, kaj počneš, iz kje prihajaš? Ojoj, to je vedno tako, kad dobim vprašanje, vpiši se, kdo si. Ja, Katarina, za prijatelja Rina, sicer Ljubljančanka, no. Ne vem, marsikdo me pozna iz čist različnih krogov. Eni so bili mogoče moji sošolci na faksu, drugi so, ne vem, z mano igrali v orkestru klavir, kaj pa vem. Za ene sem pač neka bimbava blondinka, tako da vsak ima neko svojo percepcijo, ne, ampak pač človek sem, no. Mislim, zagotovo si blondinka, seksi blondinka, no si pa tudi pametna, naredila si ekonomsko fakulteto v Ljubljani, tako da kdor te na vide samo sodi, ni ravno ful inteligenten. Mislim, ja, sej to je čisto človeške naravi, se meni zdi, da še zmeri je to nekako, bom rekla, naravno, da po videzu radi ocenjujemo, a ne. Sicer se probam tega sama znebiti, a ne, ker vem, kolikrat je v bistvu to lahko čist napačno. Tako da, zaradi tega tudi, ne, je to predstavi se, ne, ker jaz se lahko zdaj, ne vem, mogoče še stokrat predstavim, ne, ampak ljudje si ponavadi ustvarijo mnenje in ga zelo težko spremenijo, tako da se v bistvu sploh več ne trudim. No, povabila sem te zaradi tega, ker si izdala knjigo pred kratkim, in sicer Ljubljanska izpoved. Ja, drži. Kaj nam lahko poveš o knjigi? Verjetno lažji kot pa vse, pa ne? Ja, o knjigi sigurno lahko povem kar veliko. V bistvu to je neko moje delo, ki se je začelo čisto nedolžno, nekih 90 let nazaj v moji sobi. Začela sem neke stavke pisati, ne, čisto bolj zase kot za kogarkoli drugega. In potem v nekem momentu, ko sem videla, da v bistvu je ta moja domišljija začela delati in sem napisala nekih strani, sem rekla, ok, bom je zdala to malo očil za prebrati, ne, ker sem pa že takrat, že prvi stavki so bili tako dosti taki malo delikatni, kontraverzna tema, sem vedela, ne, in sem rekla, da vidim jaz, kaj bo moj oči rekel, ne. In potem je on to prebral in je rekel, wow, veš, ti bi pa lahko res eno knjigo napisala, ne, mislim, vse je vedel, da materijala imam dosti, ne, in v bistvu potem je ta neka ideja živela v meni in vsak je to, kar nekaj sem imela neko inspiracijo, sem napisala, sem pa vedela, da v bistvu res ta tema bo neka Ljubljana, ne, in taka ljubljanska scena, ampak v bistvu ne tako kot estradna, ampak dejansko to, kar Ljubljana je. In to je Ljubljana, v bistvu se stavljajo pač različne, ne vem, družbene skupine, kjer smo vsi nekako na koncu prepleteni, ne, in jaz sem to probala nekako zajeti v tej knjigi. Torej, malo si že razkrila, o čem govori Ljubljana, ljubljanska scena, verjetno predvsem tam tudi Fužine, pa v slengu je napisana. Ja, v Fužinah niti ni tok, dejansko, ne. V slengu je pisana zaradi tega, ker se mi zdi absurdno, še zdaj včasih, ne vem, ko naletim na kakšne slovenske filme, a ne, recimo se tako trudijo govoriti v pravilni slovenščini, kar se meni zdaj že bizarno sliša, ne, ker tudi če bomo pogledali, ne vem, od naših bližnjih sosedov, Hrvatov, Srbov, noben ne uporablja čist pravilnega jezika, ne, ker pač to zdaj nam malo smešno se sliši, no, ni tako naravno več, ne, ker dejansko so tudi ta socialna omrežja, vse to, a ne, je izkrivili jezik. In zaradi tega sem v bistvu tudi jaz želela, da je ta knjiga pisana na nek način v slengu. Sicer je zdaj mogoče manj slega, kakor sem jaz mislila na začetku, da ga bo, a ne, ampak končni izdelek mi je všeč, tako da v bistvu te dialogi so ostali v slengu, ta spremna beseda ali kakorkoli pa potem v slovenščini. Aha, spremno besedo si sama napisala? Ja, jo, vse sem v bistvu sama napisala. Edino, kar je urednica napisala, je v bistvu ta zadnji del. Čist vse ostalo je pa moje. Omenila si svojega očeta, da si najprej dala njemu za prebrati. Zelo ceniš mnenje svojih staršev, jih spoštuješ? Mislim, spoštujem jih vsekakor, zdaj pa je tako, a ne, jaz mislim, da vsem moramo vedno poslušati sebe, a ne, in če jaz s tem ne škodam nobenemu drugemu, a ne, zakaj bi se jaz obremenjevala pač s tujim mnenjem, a ne, in tako tudi v bistvu funkcioniram na splošno, a ne, zdaj ali so to moji starši, sestra, kdorkoli, ne, vzamem to mnenje nekako na znanje. Je pa res, da tukaj vseeno, ne, ker je taka malo delikatna tema, me je zanimal, kaj bojo rekel, kar pa še ne pomeni, da tudi, če bi jih motil, da to ne bi izdala. Ampak ja, mi je vseeno bilo lažje, ko sem imela ta nek žegan, ne, da rečem, pa podporo. No, že nekajkrat si rekla, da je knjiga kar tako vroča, a nam zaupaš kakšen poseben del iz knjige, kakšen odlomek, kakšen zaplet? Tako, v bistvu, ta knjiga je
res predstavlja to nočno sceno v Ljubljani, noter se govori o drogi, o alkoholu in o seksu in o kriminalu, pač vse to, kar se v bistvu dejansko dogaja. Kljub temu še zmeri lahko rečem, da Slovenija je res ena varna država, a ne, in je v bistvu kar malo hecna, a ne, po nekih pravilih, kako deluje, a ne. Mogoče glih tudi zaradi te mehnosti. Zdaj prav ne vem, da bi rekla, da bi zdaj vzela samo en del te knjige, pa bi ga zdaj povedala, ne vem, bi težko zbrala, a ne. Tudi na svoji predstavitvi knjige sem se težko odločila, kjer del bi prebrala, ne. Tako da je pa mogoče res tako, čisto na začetku sem opredelila skupine v Sloveniji oziroma pač v Ljubljani. In ta uvod je ponavadi dosti mošečno, tako da tlele sem res si malo dala duška, no. Aha, pa nekatere besede si še odbelila, katere pa so to? Ja, recimo, najprej sem začela delati tako, ne, imamo skupino čefurjev, so že precej modernizirani, ampak še vedno se ne ločijo od najkic, so precej definirani, natrenirani in zažgani od solarija, premehna trenirka je zaščitni znak. Skupno, skupino smešnih kriminalcev, pa spet opis, skupino furjastih čefurk, pa spet opis, skupino fancy ribic, pa spet opis, potem imamo tipične slovenčke, potem imamo skupino fancy tipčkov, skupino starlet, potem je pa še nazadnje skupina moških okoli 40 ali 40+. Pač to so te neke, da rečem, skupine, ki se največkrat pojavljajo, ne, pač v tem nightlifeu. V Ljubljani, pol sem jih tukaj tudi opisala na tak humoren način, ne. Tako da ta uvod je taka, ne, pač da te kar potegne. In tudi večina, ki je prebrala knjigo, so jo prebrala na dušek, no. In kakšne so potem recenzije oziroma komentarji, si dobila tudi kakšno negativno opasko ali je vse ful pozitivno? Mislim, tako, jaz še zmeri je neka taka specifika naše družbe, da te negativne govorijo samo za hrbtom, ne. Jaz bi rada videla, da mi je nekdo tako, ampak na nek nivo, ne, da je to v bistvu, če je to na nekem nivoju, da ti tudi nekdo pove negativno kritiko ali pa kakršnokoli kritiko, ne, v obraz. Jaz pač to sprejmem in tudi rada slišam, ne. Ampak večinoma, zaenkrat, ne večinoma, do zdaj so bile same pozitivne, ne. Tako da, ne vem, mogoče se bodo v pogumu pa bo povedal tudi kaj negativnega. Mislim, sicer valjda je lepo slišati pozitivne kritike, ne. No, knjigo si začela torej pisati 10 let nazaj. Kaj pa te sploh spodbudilo k pisanju? Pri tem sem prebrala, si pisala dnevnik. Je to potem nadaljevanje, logično nadaljevanje po dnevniku? Res je, da jaz imam slonji spomin za datume, za dogodke. To je res, to je nenormalno. Meni ljudje ne verjamejo, ampak jaz imam res kar tako eno časovnico v svoji glavi. Ampak res tole ni bilo pisanje dnevnika. Mogoče je v bistvu to nastalo čisto iz neke želje, ker jaz sem že kot otrok rada brala in tudi rada sem pisala in sem se rada izražala in sem vedno občudovala pač pisatelje in pač dela razno razna. V bistvu to je zame umetnost, ne. Tako da jaz sem to vedno občudovala in verjetno iz te nekega tihega občudovanja in v bistvu je nastala ta želja, ne. Katere se jaz mogoče v nekem trenutku niti zavedala nisem, ne, ampak potem bližje, ko je bilo, mislim, bližje, ko sem bila temu, da bi res knjigo dokončala, sem videla, da v bistvu bolj vesela sem. No, marsikdo tudi napiše knjigo, pa je potem nikoli ne izda. Torej, ti pa si šla pogumno, upaš si in brigate, ali kako? No, mislim, to bi mi bilo kar škoda, ne. V bistvu, zakaj bi jaz zdaj vla... Mislim, nisem jaz tak tip človeka, da bi zdaj nekaj napisala pa imela zase. Ja, dnevnik moj, ja, ker je to pač moja osebna stvar, ne, ker je to pač res neki, so tam ujete, mogoče moje neke najgloblje misli, ne, in to ne vem, zakaj bi jaz delila z nekom, ne. To je pa v bistvu čist tako, se mi zdi, da je Ljubljana rabila neko tako knjigo, ker do zdaj še noben se ni lotil tega na tak način. Vem, da so že pisale, ne vem, pa se si celo ti takrat, mislim, da pomagala zraven, je bila Urša Čepin, pa ne vem, pač so neke knjige bile v smislu, ampak ta knjiga je pač čist drugačna, ne, ta knjiga v bistvu ne govori o slovenski estradi, ta knjiga v bistvu govori res o nekem ljubljanskem dogajanju, kako so ljudje prepleteni, kaj vse se zunaj dogaja in mislim, da se zelo veliko ljudi lahko najde v tej knjigi, v smislu, da so dal čez podobno situacijo, da so bliže v neki taki, a ne, podobni zadevi. Tako da ta knjiga, res tisti, ki smo iz Ljubljane, jaz verjamem, da se bo veliko najdel noter, pa ne samo v Ljubljani, ker jaz verjamem, da je v manjših mestih, ali ne vem, kakor je Maribor, Celje, ali pa karkoli, ali pa Slovenske Konjice, se vsem, je verjetno še huje.
No, verjetno te tudi vsakdo sprašuje, koliko v njej autobiografskega je kaj. Vem tudi, kakšne odgovore daješ, da ne meni s temi splošnimi jemini. Ja, pač odgovori so tako, ne. Pač, jaz sem povedala, da je inspirirano iz mojega osebnega življenja in marsikaj je, kar sem jaz videla ali doživela na lastne oči, marsikaj je dodanega, spremenjenega, ampak zdaj, kaj in koliko, to fantazijo pa prepuščam vam. No, če pokažeš proti kameri naslovnico, na njej si kar ti, si se dolgo odločala, katero bejbo uvrstiti na naslovnico. V bistvu je bilo tako, da jaz sem točno vedela, da moja naslovnica bo črno-bela, ker jaz sem v bistvu na nek način imam rada pač te klasične in klasik sem, oziroma, kako bi rekla, rada imam te zemljske tone, ne maram nakičenih zadev, ne? In v bistvu je tudi ta knjiga odraz tega, kar imam jaz rada. Želela sem, da je Ljubljana v ozadju. Ne? In potem sem jaz najdla eno svojo sliko in sem čistko po občutku zbrala si eno gospodično, ki je tudi napisana v knjigi, ona je drugače tatu artistka. Njeno ime je... samo moment, čakaj, kje smo pa zdaj? Evo ga, tukaj jo imamo, Lea Plevčak. Aha. Je v bistvu naredila to naslovnico. Ona je tatu artistka in jaz sem čisto slučajno naletela na njo in sem videla, da ona v bistvu zna to dobro skicirati. Ne? In sem rekla, noč, mogoče bi pa ona lahko naredila naslovnico. Ne? In potem sem jaz dala eno svojo sliko in spoh v bistvu nisem videla prišla do tega še jaz, da bi ona spremenila to žensko čisto ali ne. In na koncu ona, ki je meni to narisala, jaz sem bila tako, wow, hudo. Jaz, ko pogledam to žensko, jaz ne vidim čisto sam sebe, ne? Ampak aha, vidim pa se tudi. Verjetno te izdaja pas, na naslovnici imaš isti pas, kot ga ima zdaj. Res je, res je. Pa tudi tlele ima še materino znamenje na ismus, kakor jaz ima tole na knjigi. A ne? Ampak tako, jaz ko pogledam zdaj njen obraz kot obraz, pač od recimo da Ule, ne? Se mi ne zdi, da zdaj bi bila to čisti jaz identika. Ne? Ampak mogoče tudi dobro, ker je tle je spet ta igra, kaj pa če vse res, ali pa če ni, ne. Mogoče sem to jaz, mogoče pa to nisem jaz, ne. Ja, se s temi besedami se igraš, torej, na koncu, ko boste prebrali to knjigo, boste dvomili o vsem, celo o sebi in o meni. Je to tvoj namen? Ja, to je moj namen, ja. Mislim, moj namen je sigurno, ne, da v bistvu sem se s to knjigo poigrala tudi o vsej tej ideji, ki obstaja o men v Ljubljani, ne? Ker marsikaj vem, kaj se govori, marsikaj pride na moje ušesa, ne? Če se spoh kakšen pogumen ali pa pogumna najde, ne? Pa mi kaj pove. In v bistvu iz tega sem tudi na nek način izhajala, ne? Da, ker je vedno je to, ne? Kaj pa če je res, kaj pa če ni res, ne? Se ne moramo vedeti, ne? Ker na konc koncev vem pa samo jaz, ne? No, ampak vedno pravijo, da se za dobrim konjem kadijo, ne? Torej, tudi v tebi so krožile številne govorice, verjamem, da številne še bodo. Kako pa se spopadajo z njimi? Ma, iskreno, jaz verjamem, da ene ljudi to spremlja že od nekda in tako je bilo pri meni. Jaz že, ko sem bila, ne vem, pa res v vrtcu ali pa v osnovni šoli ali pa v srednji šoli, vedno sem bila nek kamen s potike. Ne? In to me je v bistvu pol zaznamovali in s tem sem v bistvu živela. Ne? Tako da je bilo verjetno, ko sem se začela pojavljati v medijih, to zame lažje. Verjamem pa za tiste, a ne, ki se to, ne vem, ki niso s tem živeli, da se je počasih res težko pač s tem boriti. In tudi jaz sem imela že kakšne momente, a ne, ko je bilo res preveč vsega in tukaj lahko samo rečem, da res hvala Bogu, da pa moja družina nikoli ni dvomila vame in to mi je takrat največ pomenilo in tudi te seveda to nekako otrdi, a ne. In z leti pa itak rataš odporen. Za tole knjigo, če še malo ostaneva pri njej, bi rekla, da je primerna tudi za poletno branje, čeprav poletje ni od nikodar. Jaz mislim, da je ta knjiga najbolj primerna za poletno branje, ne? Ker res je v bistvu taka, da te not potegne, malo je notar ljubezenske zgodbe, vsega je tako malo, a ne, da ne moram pa reči, da je lahka, no? Ker pa ni, ker je v bistvu je čustveno kar zahtevna in na momente res moreča. Ampak so pol vedno taki neki, se mi zdi, preskoki, da v bistvu te pač dvignejo, ne, in potem spet postane bolj lahka in tako, ne. Tako da je pa idealna za poletno branje. Jaz edin mislim, da v bistvu je res, mogoče zdaj prekratka neka pogledam, ker res čisto vsak je prebral, je rekel, jo, en dan, dva pa sem jo prebral, ne. Ker res te potegne, vsaj tako pravijo,
In je pol prehiter, ne? Dopusti pa ponovno 7 dni. Ko te takole gledam, meni se zdi, da si ti ena redkih pisateljic na svetu, ki ima toliko energije in ki s tako strastjo govori o knjigi. A se spomniš, kakšni so kakšni tako intelektualci? A ti hočeš biti tako intelektualka? Resna, zadržana, taka. To je zdaj spet tisto, ne? Mi imamo takoj pod neko predstavo intelektualca, imamo unga in zdaj bi mogla imeti verjetno jaz očala, ne? Pa mogoče srajco, pa v obleki bi bila, pa bi bilo pa v redu, ne? Mislim, jaz imam sebe za intelektualko, ne? V vsakem primeru, mislim, da sem kar načitana in tudi vse imam neko izobrazbo in tako naprej, ne? Tudi, ne vem, prihajam iz dosti intelektualne družine, ampak pač, kaj pa vem, ne, jaz karkoli delam, delam v bistvu na nek način s strastjo, grem s to, vedno grem s čustvi, a ne, taka sem. Drugače sploh ne vem, kako bi lahko funkcionirala in včasih si želim, da bi bila mogoče malo bolj racionalna, ampak ne gre. Ne gre. V opisu sem zasledila en tak zanimiv stavek, za katerega verjamem, da bo marsikdo se kar vprašal, opa, kaj to pomeni, ali je v zadju korupcija. Glavnem, so se res streljali sredi Ljubljane, pa zato ni nihče izvedel, ker je nekdo dobro plačal. Je to resnično ali ne? Joj, Marjanca, veš, da tole ne moram odgovoriti na take vprašanja. Pač to mogoče enkrat v mojem nekem zapisu, ko bom odšla z tega sveta. Ne, hecam se. Mislim, vse vemo vsi, da marsikaj se dogaja. Ne samo pri nas, ampak po celem svetu. Ne? Tako da zdaj jaz ne bom rušila tukaj od nobenega iluzijo, kaj je res, kaj ni res. Ne? In mogoče tudi za nekatere boljš, da verjamejo, da to ni res, za druge pa mogoče boljš, da verjamejo, da je to res. Ne? Tako da se pa dogaja marsikaj. Še eno vprašanje iz opisa tvoje knjige, torej kaj imajo skupnega športniki, podjetniki, estradniki in kriminalci? Ja, lepa dekleta, ki ljubijo barabe. Aha, torej so tudi športniki barabe, podjetniki, estradniki in kriminalci, vi ste v košu. Tudi ženske smo barabe, vsi smo mi barabe. Ne, niso, mislim, tle spoh se ne gre. Jaz sem šla čist iz tega izven okvirjo. Ne govorim, kaj je prav, kaj je narobe, nisem v teh programih, a ne? Mi smo že kot otroci nas učijo, to je prav, to ni narobe, a ne? In v bistvu nas skozi nas nekaj programirajo, a ne? Dober si, slab si, a ne? To ne obstaja, to smo se mi zmislili in v bistvu jaz probam iti ven iz teh programov in ta knjiga je šla v bistvu ven iz teh okvirjev, a ne? Kar nas učijo in jaz sem iskreno proti tem programom oziroma se borim s temi programi, a ne? Prav narobe, lepo, grdo in tako naprej, a ne? Nekaj, kar je zame lepo, mogoče zate je grdo ali pa kakorkoli, a ne? In zaradi tega jaz tukaj nobenega ne dajem v noben koš, vse pa poigram z vsem tem, a ne? Z vsemi temi v bistvu karakteristikami, a ne, ki pripisujemo različnim skupinam in tako, a ne. In ta knjiga je res, lahko jo pogledaš zelo, a ne, tako površinsko in jo vzameš pač kot neko, ne vem, romanco ljubljansko ali pa neko izpoved, lahko pa res vidiš za tem veliko več. Tako da čisto odvisno, vsak bo videl, kar bo hotel. Očitno je treba to knjigo res prebrati. No, ti nisi šla samo ven iz okvirjev, šla si celo ven iz Slovenije, preselila si se na Bali in zdaj si na kratkem postanku v Sloveniji. Kako to, da si se sploh odločila, da greš na drug konec sveta? Ja, to je v bistvu nastalo tako, da v bistvu, ne vem, mogoče časih, če, ne vem, če me nekdo vprašal 5-6 let nazaj, bi jaz rekla ne. Jaz iz Ljubljane ni pogojo, ne. Potem pa, ne vem, začneš v bistvu malo širiti obzorja, spoznavati različne ljudi, veliko potovati, potem sem en čas preživela v Ameriki. In takrat je začela ta želja v meni v bistvu, da pa bi nekako se preizkusila v tujini. In potem sem se že imela namen vrniti nazaj v Ameriko in mi nekaj ni pustil. Jaz sem imela že karto, kupljeno vse, 2 uri pred letom, sem jaz rekla, oči, mi dva ne greva nikamor. Oni so me sam pogledali, so rekla, kaj spet? So rekla, ne veš, kaj, jaz bom odprla trgovino z oblekam, ne? Aha. In potem so rekla, okej, ne, se kaj, kaj pač jo, ne? Itak skozi nekaj se jaz spomnim, naredim in tako to je, ne? In potem sem dejansko odprla trgovino z oblekami in sem si tudi mislila, joj, ne, zdaj pa, ko bom imela res nekaj svojega, ko bom nekako dosegla nek cilja, ne, da to je pa to, ne? Pa bom pa je zadovoljna, srečna, izpopolnjena, bla, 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 ne? V glavnem pridem do tega svojega cilja in ugotovim, da pa še zmeri ni to, ne. Kaj pa zdaj, ne. In takrat sem v bistvu učitila v bistvu to kar enkrat neko omejenost, ker tukaj v Sloveniji smo res mejhni,
trg je mehan, vse, če se lotaš, si na nek način zaradi tega omejena. Ne? Sploh zdaj je odvisno sicer, v kateri branži si, ne? Ampak recimo, ne? V večini si kar omejena. Ne? In tudi kar enkrat me je, vedno bolj so me začeli motati in ljudje, razmišljanje, pač, ker ko enkrat greš ven in ko imaš možnost, da se pogovarjaš s tujci, vidiš, kakšna razlika je, ker jaz res vidim Slovenijo kot zelo negativna država. Ne? In res je tisto, ne, da je sosedova trava je bolj zelena in če se le da, da imajo zažgat, pohodat, pa vse nares za to, da ne bo več. Ne? In to sem vedno bolj nekako čutila, vedno bolj sem se počutila otesnjeno in potem sem kar odenkrat začutila, da zdaj pa tiš čas, zdaj moram iti. Zdaj pa konca, ne? Zdaj pa ne, ker rekla sem si, joj, stara si, ne vem, koliko sem na takrat, 31 recimo, ne? Brez otrok, brez partnerja in se reka, nač, zdaj imam idealno situacijo, da lahko si prvoščem in grem, ne. In potem sem rekla, ok, nač, zaprla bom trgovino in grem, ne. To je bilo to. In to je bilo to, ampak ti si dejansko v trgovini garala, ne samo, da si vodila trgovino, ampak si tudi delala v njej, pa ja. Ne vem, kolikrat si šla v Italijo po nakupih, samo v enem letu, skoraj 50-krat v Italijo in tako. Ja. Glavno, 7 dni na tedno dejansko si bila prisotna v tem. 7 dni na teden, 12 ur na dan, ker dejansko sem delala, ne vem, od 9 sem šla domov, od 9 začer sem šla domov. Vsaka nedelja je bila nabava Italije, po sliki robo, ne, ker ogromno sem delala tudi pač marketinga, ne, socialni, in je bilo treba slike narediti, dobro zgledati na slikah, potem odgovarjati na vsa sporočila na Instagramu, Facebooku, ne vem kje vse, pa da ne govorim še o ostalih pač prireditvah, na katerih se pojavljam, že tudi zaradi vse to v bistvu tvori neko celoto, ne, in je zato lahko posel bolj uspešen, ampak jaz kot osebno moje življenje je bilo pogrozljivo. In verjetno si zaradi tega, ker si imela tako naporen tempo, tudi želela nekam na en oddih, oziroma morda celo za dlje, pa še birokracija, pa poznati zakonodajo z področja davkov, pač podjetniki to moramo. Ja, mislim, kot podjetnik je res, ne, imaš, dobro, se imaš tistega računovodijo ali kogarkoli, ne, da to, ampak še zmeri je kup enih stvari, katere moraš pač, kaj me zeno srbi, Marjanca, da nam je zna. Ne vem kaj, ne vem, zaradi tega že ne. Ja, res je kup enih stvari, ne, kjere pridejo za tema, ne, in so skrbi. Skrbi so non-stop, ne, pa je kaj, pa je reklamacija, pa je umpa in tret, ne, pač res je in davki in vse živo, ne, res se srečaš z marsičem. Pred oglasi me zanima še to, si na Balju našla svoje sansko življenje, kakšno življenje imaš tam? Ja, je velik približek temu, kar si jaz želim, ja. Katarina, najlepša hvala za enkrat, zdaj se na vrsti oglasi, po njih pa se vrneva s to hudo energijo, ki jo dajaš. Valda. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v drugem delu oddaje Iz oči v oči, v kateri nocoj gostim Katarino Benček, slovensko estradnico, influencerko, pa novo pečeno pisateljico. Katarina, pred oglasi sva malo spregovorili o tvojem življenju na Balju, kamor si se preselila pred nekaj meseci. Prebrala sem pa v enem intervjuju tudi, da imaš kar že stalne dogovore z različnimi restauracijami, da dejansko si se tam tako dobro usidra s temi svojimi objavami, da bi lahko živela praktično za ston. Ja, to je res. Bali je v bistvu neka taka meka za influencerje, ne? Kakor se zdaj to imenujemo. Aha. Čeprav je ta beseda meni še zmeri mečkano bizarno smešna, ampak ok. Ja, dejansko je tako, da je tam res nek raj za instagramovce in veliko je v bistvu restauracij, hotelov, vil, ki so pripravljeni sodelovati z nami v zameno za pač nek exposure oziroma, da se jih omenja, ja. Ja, ker zgubim te slovenske besede, zaradi tega, ker z njimi večinoma v angleščini pač komuniciram in so uporabljene skozi ene niste, pač da se jih v bistvu res nekako izpostavlja, ne. Tako da, potem pa so te dogovori čist različni, ne, z nekaterimi je tako, da v bistvu, ne vem, dobiš hrano za ston, ne, pač kakorkoli, ne, zdaj zmenaš se tako, kakor tebe odgovarja, ne. Tako da je kar fajn, ne, ker res lahko bi res hodila samo od restauracije do restauracije in jedla praktično za stonje. Ampak pred tem intervjujem sva se pogovarjali, da na Baliju se dejansko sploh ne more zrediti. Ja, težko. Mislim, ok, zdaj, če pretiravaš količinsko, seveda se lahko, ne, ampak je pa hrana res, res veliko bolj zdrava. Pri njih je uvoz zelo drag, ker je to otok. Je praktično vse pridelan na tem otoku in tam, ko ješ avokado, ne, ali pa paradajz je pač paradajz in to niso vsi istih oblik in vsi istih barv in tako, ne, ampak to je res domače in jajca in vse,
Tako da je to je res veliko bolj zdravo, no? Ker mislim, da so oni še zmeraj tle kar precej v zadih, hvala Bogu. Ne? Tako da veliko je teh nekih naravnih sestavin, katere ji poješ v dnevu, a ne? In je bolj zdravo življenje, sigurno. Pripričana si tudi, da si bila ena prvih v Sloveniji, ki je odprla svoj Instagram profil. Imela si celo Instagram delavnice, jih imaš še? Ne, Instagram delavnice zdaj trenutno nimam, itak sem na drugem koncu sveta. Sicer še zmeri se kdo najde, a ne, ki me vpraša, če bi, pa kako, ampak ne vem, zaenkrat ne čutam zdaj še te neke potrebe, da bi to spet delala. Je pa res, da sem imela res ena verjamem, da med prvimi, ker sem čist po naključju naletela na to aplikacijo in ogromno nekim, tudi med drugim znanim slovencem sem naredila jaz Instagrama, ne. Tako da, mi je še zmer smešan, ker mi lih zanč, mi Tina Gaba rekla, ti veš, da si me moj prvi Instagram naredila jaz kot kvas, pa se ne spomnim, ne, ker res, takrat sem jaz skoraj sem, daj si to dol, ful je fajna, ne, tako ne. In je pa res, da si nikoli sem mislila, da bo to lahko zrastel v tak posel in zdaj je res kar borba za te followerje, no. Tina Gaber sicer velja za eno najlepših misic, očitno se lepa ženska med sabo družite. Tudi ti si bila mis fotogeničnosti na Miss Universe. Kakšni so bili tisti časi? To je bilo že kar nekaj časa nazaj, a ne? Drugače je bilo res. Ja, drugače Tinči so, ali mi dve so šolke v srednji šoli. Aha. Tako da očitno smo se našli, ne vem. Ampak je pa res stvar v temu, ne, koliko je zdaj v bistvu ta Instagram in socialna mrežja so vse spremenila, ne. Ker takrat, če si hotel biti izpostavljen, ne, če si hotel se pojaviti, če si hotel zajadrati v te vode, ali so to medijske, ali pa mogoče, ne vem, tudi modeling, ne, zdaj te lahko nekdo opazi na Instagramu in opa, dobiš job, ne. Takrat pa ni bilo tako, ne. Takrat pa je bilo kar malo težje v bistvu pride do tega, ne, da te nekdo opazi, da se pojaviš v medijih in tako, ne. Tako da jaz sem zanč lih ugotovila, da sem na sceni že 12 let. Nekaj tazga, ja. No, vidiš, kako gre hitro čas, pa kaj se te še čaka. No, ob tem bi pa še izpostavila ena zadeva, ki se mi tako res zdela zanimiva. V enem intervju si rekla, da slovenska podjetja ne znajo prepoznati prave kakovosti pri teh influencerkah. Torej, gre se in sem za objavo, ampak dejansko ob tem sploh ne pomislijo, kjero ciljno skupino želijo doseči, kaj bodo s tem dosegli, ne vem, s tem, da imajo tudi bizarne kompenzacije, naprimer ponujajo neke izdelke za 30, 35 evrov in ti se sprašaš, kaj ne je zdaj s temi 35 evri. Ne, res, še zmeri so zadeve tam, kjer so bile, bom rekla, vsaj pri določenih. Jaz vidim, da njim je res, ne vem, kdo so njihovi marketing svetovalci, ampak to je res bizarno, kar se dogaja. Ali pa, ne, zdaj so celo oni ratali tako pretkani, ne, kar se mi je zadnji zgodil, da so me spet kontaktirali eni in so mi rekli, ja, mi pa na tak način sodelujemo, da prvič delamo kompenzacijo, potem pa plačamo. Pa sem rekla, pa kaj, a me na čelu piše neumna, ali kaj, jaz res ne razumem. Kaj, mislim, prvič, ko objavimo, ne, takrat je seveda največji, v bistvu nek, da rečem, efekt. Potem, a ne, vsaka naslednja objava ni to, ka, ne, v bistvu, ali zanimiva, ne, vsakič, ko nekdo nekaj prvi čuti, oh, kaj pa je to, ne, to pa še nisem videl pri njej, pa počekirajo, ne, in valjda, ne, oni bojo prvič naredili kompenzacijo, ko do drugega sploh prišlo ne bo, ne, ker se oni zavedajo, da je prvič in prva objava najbolj pomembna, ne. In mi je pač tudi tako, ta način, ne, se mi zdi tako, ko te obravnavajo, ne vem, jaz sem se počutila prav podcenjeno, a ne, v tem primeru, ker vsen, če vi spoštujete moje delo in jaz spoštujem vaše delo, ne, dejmo se pogovarjati o nekih številkah, ne, ker meni to, da mi boste dali telefonski uvitek ali pa, ne vem, eno, ne vem, kaj so mi neke nogavice, sej vsen, pač karkoli, ne, meni to ne plača položenc. Tako da, in ne vem, pač ne vidim tukaj nekega obojstranskega spoštovanja na ta način, ne, in takrat tudi v bistvu energija in delo samo ne more biti dobro, ne. Tako da jaz v bistvu takrat to hitro, ne, prerežam in nimamo se tukaj več kaj pogovarjati. Ker je pa žalostno, no, da te punce, ki so postale 19, 18, ne, njim je pa pač vse, ne, njim pa starši plačujejo, ne, vse njihove stroške življenjske in se ne zavedajo, da v bistvu s tem škodijo marsikaterim pač ostalim, ki se trudijo, ker vse je pa tako, ne, da gre pa velike energije, veliko časa in denarja v to, da je Instagram to, kar mora biti, ne. Kako pa se spopada z govoricami oziroma ugibanji, ne vem, odkje pa ima Katarina Benček tok denarja, da lahko kar potuje po celem svetu, pa da lahko živi na tako visoki nogi?
Mislim, sploh se ne spopadam s temi govoricami, niti ne vem, zakaj bi jaz mogla komorkoli račune polagati, a ne, zakaj jaz ko živim. Zakaj pol kar ne hodijo po cesti pa vidijo, da nekdo voz Mercedes AMG pa ga ustavijo pa rečejo, ej, stoj, da ti meni zdaj povej, kako, ne. Mislim, halo, zakaj bi jaz mogla komorkoli račune polagati, ne. Jaz mislim, da tako, a ne, dve roki pa dve nogi imam, tist, ki hoče dela, delo bo, men delo ne smrdi, to sem že večkrat povedala in dokazala. Tako da znajdem se, kamorkoli me vržeš, mami prav, da sem kam mačka, ki pade na noge. Tako da, pač tako je, a ne, in jaz mislim, da, ali, če znaš delati posel v Sloveniji, ga boš znal delati posel tudi, ne vem, v Britaniji ali pa v Afriki, se vse ena, ne. Pač, če se znaš obrniti, se znaš, a ne, in jaz pač očitno se znam, ne. Zdaj pa, še tako, ne, če bomo pri temu na visoki nogi, ne, pač to so pa spet te iluzije, ne. Zdaj, oni vidijo, ne vem, mene, da recimo jem v nekih restauracijah, ne, ali pa kakorkoli, ne vem, se pa ne vprašajo, mogoče sem pa jaz to hrano dobila za stona, ne. Pač, ne, pa sem se z njimi zmenila za posel, se kama veze, ne. Konc konca, ne, in mi tudi vedno na socialnih omrežjih sploh se rado prikaže vse lepše, kot je, ne, ker je to v bistvu tudi naš posel, ne. Jaz sicer probam, da je to še zmeru nekih, bom rekla, okvirih normale, ne, oziroma, da ne pretiravam, ne. Ker ne rada zavajam, ne, v bistvu svoje sledilce. Tako da, ampak spet se tukaj vračamo k temu, ne, sosedova trava je pa bolj zelena, ne. In vedno je tako, ne, če bi se oni ukvarjali pol toliko, kolikor se z mano s svojimi življenji, ne, bi pa mogoče tudi oni lahko živeli ta življenjski slog. Prej so omenili, da si zajadrala v podjetništvo z urbanim obešalnikom, ampak ti si bila dejansko podjetnica že prej. Če pogledam, naprimer, ko ste imeli z Dorotejo diamantke, ste imeli popolnoma podjetniški pristop. Ja. Mislim, jaz pač čist prvo podjetje, ko sem ga odprla, sem bila stara 23 let. Tako da ja, takrat je bilo to v bistvu diamantke, a ne, za diamantke. In ja, mi smo delali s podjetji, kot so Petrol, Tuš, Porsche Slovenija in na taki, mislim, in ostali, no, ne vem, Sava hoteli, res z dobrimi, močnimi podjetji. Ampak še zmeri, ne, ta uspeh tukaj, če čakaš, da ti ga bo kdo priznal, ga ne bo, ne. Ste z Dorotejo še v stiku? Ja, valjda. Pravijo, nekako že nepremagljivi dvojec, ali ne vem kaj nam, velikrat nama napišejo, tako tandem, ne vem, pač res sva že toliko leta, ne, in sva šle čez vse možno, ne, ker je tudi, v bistvu sva odraščale skupaj, ne, in se razvile, sicer potem vsaka v svojo smer, ampak še zmeri pa sva zelo dobri prijateljci. Kdaj se zdaj vračaš nazaj na Bali? Ja, 3.6. Torej, jutri. Ja, dejansko. Namesto, da bi pakirala, evo. Cenimo, cenimo to, hvala. Ja, hvala, hvala. Da, v zadnjem času si nasploh, v zadnjih, ne vem, v obdobju enega leta pa pol si ogromno potovala, bila si v Maroku, pa na Šrilanki, pa predtem si bila večkrat v ZDA. Verjetno te vsa ta potovanja bogatijo, ti dajo neko novo izkušnjo, ampak verjetno pa tudi tako zanimive spomine, nam kakšne izdaš? Joj, spomino je malo morje, zdaj, sploh mi ne bi bil problem deliti noben spomin, zdaj bi mogla pobrskati, kaj bi ta spomin bil, ne, ampak, no, lahko se spomnim, evo, zdaj tale je en res bolj smešnih. Sva s kolegico so bile v Izraelu in toplo priporočam vsem obisk Izraela. Aha. Res, res zanimiva država in sploh bolj živega mesta, kot je Tel Aviv, še nisem srečala, pa sem bila res in v Vegasu in v LA-ju in Idani. Ampak to je pa res nekaj neverjetnega, hrana božanska, ampak ok, no, in zadnjo noč, seveda, ne, midve so en tak smešen tandem. Moja oči prav vedno ne skrbi me zate, ampak ko sta vidve skrb, takrat pa... Takrat pa že mal. No in dejansko sva šle ven, sva žurale in sva zamudile let. Prišle so ob 4-5 dan, ne vem, letalo je bilo ob 7, ali mogle biti ob 7, zbudile so se ob 10 zjutri. In sem bila tako, pa kaj zdaj, ne. Inač, ne, sva rekla, klinc ne greja kupiti nove karte, ne. Čez par ur sva šle na letalo. In prideva tja, letalo ima zamudo, joj, pa še zmačka, ne, pa nikakve. In v glavnem, neč, pol so nali tam šalteli z enega, pa šalteri na drug, okej, okay. Greva končno na ta avion in itak cele, mislim, komedijo delava iz vsega, ne. Še skor ta let zamudiva, ker sva neke rogličke kupale, nima veze, prideva na letalo in ugotoviva, da v bistvu pa ta letalo presedava v Rimu, ne, ker drugače sva imele pa v bistvu Tel Aviv, Istanbul, Istanbul, Benetke, tako sva imele, bi mogel biti let, ne. In so ga potem spremenili, Tel Aviv, pač Rim.
In potem mi dve kar enkrat, pa Rim Benetke, ne? In potem sta mi dve prišle do zaključka, da kaj pa če mi dve kar v Rimu ostale. Ne? In mi dve ono, ja, top, grejo mi dve kar v Rim, mi prestanemo, mi dve že skor ven iz letališča in tako, oh shit, Anja, najna pretlaga je še zmeri na letalu za Benetke. Ne? Mi sta moj bog posla tako ugotovila in sva sicer poslala na prtljago ven vzel in sva res ostale v Rimu. Ne. Tako da, pri meni je tako z danes na jutr, pač stvari se skozi dogajajo, pestro je in tako da teh anekdot je malo more. Rada potuješ, kaj še rada počneš, kakšne hobije imaš, telovadaš, plešaš, zumba? Ja, zadnje čase sem res nekako postala tudi bolj športno aktivna, tako da aha, to je tudi zdaj nek moj hobi. Sicer tudi joga mi je vedno bližji, ker je to tudi na Baliju precej rekla nekako popularno ali kakorkoli ogromno je tega. No? Res, v bistvu je kar en tak jogi plata, ne, Bali. Drugač pa še zmeri, je moj hobi v bistvu in delo, zdaj v bistvu že ob enem, fotografija. To me vedno bolj veseli, tako v bistvu kot nekaj te... ampak moja fotografija ima vedno neko tako malo zgodbo, ne, so malo tako hecne, pač rada imam, rada se igram, ne, v bistvu s fotografijo, tako da, pa da je neka zgodba v ozadju. Kaj pa kuški, spominjam se tej številnih objav s čivavicama ali celo tremi, če se ne motam, tri, ja. So še, mislim? Ja, ja, čivave so še, je bilo pa že tako, da v bistvu, ko sem imela trgovino, sem prepustila jih več ali manj staršem, ker živimo dva bloka narazen, oziroma zdaj sem itak pri njih. Tako da so bile tiste čivave že dve leti, kakor sem imela trgovino skozi njimi, ne. Aha. In pol je bilo v bistvu tako, da ne, nekako so se že kar bolj na njih, ne, v bistvu navadili, ker pač to so psi, a ne, in vseeno zame potem nekoga novega za lastnika in so se navezali na starše. In potem, ko sem šla jaz na Bali, ne, pač smo rekli, nač, ne, zdaj so že tak z vami, zdaj pač bojo kle ostali, tako da, ampak še zmeri, no, zdaj, ko sem jaz, sem pač tudi jaz z njimi in tako, a ne, ampak vedela sem, da jih sem pustila v najboljših rokah, a ne. Ko takole nazaj pogledam, imaš res bogat življenjepis, torej od ekonomistke, misice, pa sedaj celo pisateljice. Kaj pa so tvoji, ne vem, načrti za naslednje, naprimer kratkoročni do konca letošnjega leta, pa kakšni strateški, imaš strateške načrte? Joj, mene, ko me nekdo vpraša, kakšen je tvoj plan, jaz kar čuka zgledam, ker jaz ne vem, kakšen je danes moj plan. Jaz ne vem, kaj bo čez en mesec. Res težko odgovorim na to vprašanje, zaradi tega, ker sem zelo trenuten človek in zelo delujem na podlagi čustev, to, kar sem že povedala. Lahko samo povem to, da moj plan je sigurno raziskati Azijo. To, da bi želela si pogledati, če je kar nekaj držav, Vietnam, Filipine, tudi Indija, sicer me zelo vleče, tako da bom videla, kako se bojo stvari odpirale. Tako da to je to, kar lahko povem, da je od planov, ne, plan je potovat. Ostali plani pa niso še specificirani oziroma trdno določeni, no. Katarina, na začetku sem ti dala eno težko vprašanje, da predstavi sama sebe. Verjetno bo tole lažje za čisto za konec. Kakšno zaključno misel boš nagovorila naše gledalke in gledalce? Ja, mislim, jaz sigurno bi rekla, da ne si upajo, ne grejo izven okvirjev, ker verjamem, da vedno v bistvu, pač se vedno pravi, da je sreča na strani hrabrih. Ne? In to je res, ena vrata se zaprejo, pet novih se odpre in to tako je v življenju, tako da sam pogubno ne ozirite se pa pač na druge, ne? Ker potem ne boste nikamor prišli. Katarina, najlepša hvala za obisk v studiju in pa ta res zanimiv pogovor. Hvala. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si. Nasvidenje!